Sušilni stroj za prenos moči z motorja na boben uporabljajo jermen. Ta je seveda nekoliko večji kot pri pralnih strojih, a zelo podobne oblike. Zaradi temperature bobna in konstantnega vrtenja se tak jermen pretegne, scefra, se strga in kaj se potem zgodi? Boben se seveda ne vrti, moč je še vedno zaznati nek zvok motorja, pa temperaturo okoli stroja, a perilo nas bo počakalo v bobnu točno tako, kot smo ga vložili v stroj. Po vrhu bo suho, spodaj bo mokro. Tako vam rečem, menjava jermena seveda zahteva nekaj spretnosti, pa nekaj šraufanja, pa nekaj živcev, ampak je popolnoma možna in izvedljiva, zato kar pogumno na delo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Prvo, da dobimo to servisno stran dol iz sušilca, lahko imate takle vrstni red. Prvo se vzame ven posoda kondenza. Tule noter sta dva vijaka, ki imata tak navoj, da sta za plastiko. Tako. Zdaj bomo pa šraufali na zadnji strani. Zdaj na tej strani z mašino ne boste prišli zraven, tako da je treba na roke. To pa gre. Tako. Ko smo ta dva vijaka odvili, ploščo takole privzdignemo, potegnemo dol. Zdaj tamle v kotu na eko je en šrauf, ampak ga bom odvil malo kasneje, ker imamo tukaj zdaj 1, 2, 3, 4 vijake, ki jih je potrebno odviti. Tako. To je zdaj tale vijakec tu gor. Zdaj imamo pa iz spodnje strani 1, 2, 3, 4 šraufe. Tako. In zdaj v zadnje strani odpremo, tako na malo, privzdignemo in prišli smo do servisne strani sušilnega stroja. Tako. Zdaj, ko ste že tukaj, pa če se to dela z motorjem, to je termična varovalka, ki jo velja preveriti, če ni kaj dvigje na gor. Tole moramo zdaj odviti. To ne bo pa, moja bo 13, ne šteje. Evo. Se vzame dol. To je čisto normalno, tu se vedno takle luža naredi. Se obriše, zdaj gremo pa na sprednjo stran. Jermenica zadnje je demontirana. Zdaj imamo pa tukaj še eden izmed jagodnih izborov slabih konstrukcij. Tukaj sta dva vijaka, ki jih je treba odpreti, zato da bomo lahko to vetrnico, ki ohlaja kondenzator, spravili vse skupaj z motorjem v red ven. Zato vam priporočam takole koleno, ker sta tam res tista šraufa tako zamaknjena noter, da se bo kosmil. Križno, torej križni izvijač. In ga tako skozi dol držimo, pa
Tako. Zdaj pa se tule na vsaki strani dva tale zatiča. Takole. So štoperi gor, ne, seveda. Z občutkom pa vseeno z malo sile potegnemo to ven. In zdaj imamo v bistvu mi dostop, da bomo motor od spodaj odšraufali. Seveda ga tudi takole odklopimo s konektorjem. Tu si da ne rabite pa slikati, ker je tako narejen, da se ga ne mora narobe not dotakniti. In potem bomo lahko vse skupaj vzeli ven. Spodaj Torx 25, vsaj zdi se mi. Takole. In takle tukaj spodaj so ti 4 vijaki. Velja si zapolniti pozicijo, kako so bili postavljeni, zato ker se ta motor lahko prestavlja naprej in nazaj za 1 centimeter. Tako. Now, the fun part. Seveda. Ta jermen pač je tukaj zdaj tako, kot je. Mi imamo zdaj motor osvobojen. In zdaj se ga takole vzame ven. Seveda bomo se spet malo matrali. Tole vam svetujem, da si tudi vzamete dol. Da bo šlo malo lažje to vse skupaj. Pa takole ga obrnete, ne? Tukaj, ko so bili vijaki, se ga obrne sem. Evo, tako. In zdaj smo mi tega lepeba dobili dol. To je tudi to. To je tako tesnilo iz filca, ki se ga potem tukaj vrne nazaj v pozicijo. Ko nam je končno ratal motor dobiti ven, in smo to vse skupaj malo očistili, ponavadi nas pričaka malo drugačna situacija, ker je jermen strgan. V tem primeru na tem stroju še ni, ampak če takole naredim, se fajn vidijo take tiste razpoke, kar pomeni, da zgublja na prožnosti in da bo počas šel krakom žvižgat. V glavnem, ta sistem, ko ga jaz uporabljam, je mogoče zahteva malo več spretnosti, ampak ne rabimo podirati pol stroja, zato da bi mi jermen dobili čez sam boben. Ok, postopek je sledeč. Prvo imamo tule ta distančnik, to celo palco, ki se jo odvije. Takle. Pa si stroj zarotiramo. Na zadnjo stran. Tukaj gor je en vijak, oziroma, ja, en vijak, ki drži. Takle ne bom lagal. 2 vijaka sta, ki držita nosilec posode za kondens. To je tudi tako, kadar grejo vijaki v plastiko, so drugačni navoji, kot kadar grejo vijaki v kovino. Tako. Potem imamo še na tej strani tudi 4 vijake za drugo stranico. Odvijemo jih samo tu, ne rabimo spodaj, samo tako, da bomo vse skupaj lahko malo raztegnali. Tukaj je potem še pesta z ležaji in to je tudi treba odviti.
Tukaj je super, če ta vijak pustimo kar noter, ker je to v bistvu tudi kot neke vrste, to je kot neke vrste uzemljitev oziroma ta statika, ki se nahaja na bobnu, da jo potem stroj pravilno transformira, sploh sušimo kako sintetiko in podobno. To smo zdaj mi lepo odvili, ta del, ampak še vseeno je zdaj treba odviti še tole matico, ki drži v bistvu celoten stroj na tem delu. Si ga boben primemo. Evo. Tako. Ležaj se lahko vzame dol, pa je najbolj, da se ga da kar nazaj noter v pesto ležaja. Tako. In zdaj imamo mi, lahko toliko potegnemo to zadnjo stran, takle ven, da imamo mi tukaj zrak, da mi spravimo ta jermen čez. Na oni strani odvijemo tudi tele vijake tukaj, ki v bistvu držijo to, da bomo lahko to toliko nagnali nazaj. Ja. Isto kot se je una stran odvila, demontirala, na tej strani pride gor štrom. Zdaj ni treba nič odklapljati, edino tele vezice se posmuka. Bomo potem dali nove, toliko da se to sprosti. Tukaj čist na robu je še en vijak. Sušilni stroji imajo veliko šraufov. Tako. Evo. In zdaj, tako je bil na tej strani tista palca, ki drži vse skupaj, je tudi na tej strani. Zdaj, ne rab se zdaj cele te stranice vzeti dol, ampak samo odvijemo ta dva šraufa. To so taki ta majhni izvijači čist the best. Tako. Ok. Tle. Zdaj lahko gre tale, torej ta fronta, malo v stran. Ostali so nam še samo tehle 5 vijakov, ki držijo spodnji plastični del, ta kondenzacijsko komoro, ta del. Eni to na silo vlečejo v stran, če mi je plastika, dajte še te vijake odviti. V bistvu je treba pa v stroja razdreti, da se jermen menja. Evo. In zdaj, to je ta pomemben del, nam uspe tale del spraviti čez luknjo. In to je čist dovolj, da spravimo mi star jermen dol. Tako, še na tej strani. In da damo novega gor. Tega postopka seveda ne rabite delati, če se je jermen strgal. Pomembno je samo, da imamo mi zdaj tu ta prostor, da potem nov jermen spravimo gor. No. Ganz nov jermen. Spet tukaj ponavljam, včasih lahko pride do kakih različnih modelov. Starim jermenom iti do trgovine, kjer prodajajo rezervne dele za gospodinjske aparate in točno vam bojo dali potem prav jermen. Zdaj je pa ta pomemben del, ta malta zoprn. Ko moramo mi zdaj samo jermen spraviti čez to os od bobna in da ga lahko potem lepo napeljemo okoli. Toliko se to raztegne. Čuvite prste, ker so to ostri materiali. Da kakšne žice ne zahakljamo. Evo. Tako. Da ga lepo poravnamo. Tule spodaj se takle rad zvije. Toliko sam, da ga imate okoli bobna, pol bomo naprej mi zajebavali s pravilnim pozicioniranjem. Tako, zdaj gremo pa vse zmontirati nazaj.
No, tak. Zdaj tole se malo dvigne. Da prvo ta vezni del, tako je na tej strani, to, da tu zdaj tudi na tej strani zmontiramo nazaj. Ok, na to plastiko ne smemo pozabiti, ampak konstantno zraven privzdigujemo boben in tudi iz sprednje strani gledamo, da se bo lepo usedel noter, ker je na sprednji strani drsi na filco in zadnji potem prije na ležaj. To je taka klasika pri vseh teh sušilnikih. Skozi je treba zdaj gledati vse tele odprtine, da se tole takole lepo nastavi. Tako, tudi da se na zadnji filc boben lepo usede, konstantno ga je treba centrirati. Evo, to je bil zvok, ko sem iz sprednje strani boben potegnil v ležišče. Zdaj lahko dam nazaj našo pesto. Primemo boben ponovno in zategnemo. Evo, tako. Tukaj zdaj je treba vseeno to malo pridržati, da so luknje naravnost, ker če bomo na silo kak vijak not tišali, se lahko zgodi, da si uničimo navoj. Tako, evo. Gut, ta del je zdaj zaenkrat v redu, zdaj gremo pa naprej zmontirati še stranski del, ustaviti motor not, pozicionirati jermen, skratka, pa špegle spucati. Tako, zdaj ne smemo pozabiti fiksirati še tega štorazga plastičnega predela, ki drži posodo kondenza. To sta bila dva vijaka. Tako, ko smo to fiksirali, se ne sme pozabiti tudi na cev za odvod kondenza. To se mora dati tako, kot je bila na novo po kopalnici tekla, ko bo mašina laufala. Tako. Ta del, to še tudi drži skupaj, zelo pomembno. In zdaj je mašina spet fiksirana, da ne gre to narazen. Takle se še vse preveri, če se boben lepo vrti. Je. Zdaj prije pa tisti del, zasne, ko je treba dati nazaj noter in motor. In ne moramo paziti, da španer oziroma napenjevalci jermena ne pade dol. Skratka, tole pušo s filca smo pustili noter. Zdaj se pa motor takle malo obrne, torej da so ti nosilci, ki pridejo vijaki, gledajo proti nam. Obvezno se jermen zapelje takole na os motorja, v njegovo ležišče, kjer je narezlano, in tudi čez španer. In zdaj je treba španer držati, da nam ga ne bo potegnili dol, in po diagonali v luknjo potisnemo os motorja, zraven še kar držimo španer, da se tole takle usede. Tako. In takole začnemo napenjevati sam jermen. In ga je potrebno spraviti, ne jermen, ampak ta del pri španerju, ta os, na kateri se španer vrti, v luknjo to v plastičnem ležišču. Takole, evo. Evo ga. Tako. Poravnavo bomo delali pol, zdaj je prvo treba motor sfiksirati iz spodnje strani. Kaj smo rekli? Torx 25, 4 vijaki, ti malo bolj obavtni.
Tako. Tole si takole nagnemo. Vseeno malo pridržimo motor. Se vem, tukaj bi kakšna tretja roka prišla prav. Takle. Tako, smo prvo vse 4 vijake vse na roko sfiksirali, da nam motor ne bo ušel. Damo ga v tako pozicijo, kot je bila, preden smo ga vzeli dol. Tako, vrne se tudi konektor nazaj v pozicijo. V redu si, super, evo, tukaj še preverimo, se vedno vidijo ti sledovi, kje je jermen bil. Tako, tukaj ga malo vrtimo zraven in to je to. Tukaj je vedno fajn malo pogledati, na kakim je, drugače se ga lahko takole malo prestavi, ampak paziti na prste. Če ne laufa lepo, ga damo malo nazaj. No, preskoč. Kaj bo šlo? Ne, v redu je. Lepo mora teči. Gut, to je to. Ta del je zdaj zmontiran. Jermen lepo teče. Zdaj se pa lahko lotimo montaže ostalih komponent, pa še na zadnji strani, da zmontiramo jermenico in tako naprej. Skratka, to nas zdaj čaka. Tu pri tej plastiki, ko se tako zoper nastavlja, je res fajn pogleda, da se nam je dobro usedla v vse te zareze, ker drugače bo ta luft pihal vse posod in samo delovanje kondenzatorja ne bo tako laufal, kot bi mogli. Zdaj sem pameten, ko mi je vse ratal noter spraviti. Takle. Tole imamo. Takle se tudi pogleda, da so vse žice tako, kot morajo biti, da ne bo pol kakih zapletov. Imamo zdaj ta 2 vijaka nesrečna, ko jih je treba spraviti s tem izvijačem noter. Tako. Gut. Še zadnja stran. Tako, preverimo, da se nam je vse dobro usedlo. Tako. Če kaj škripa, če kaj riba, nekaj nismo prav naredili, ne treba preveriti. Tako, zdaj še pa vrnemo to gor, to je tudi fajn, da se očisti. Tako, zdaj pa tista klasika. Montaža stranske, torej stranske stranice, plošče, zgornji del in sušilni stroj bo zrihtan. Tako, zdrav jermen je ključnega pomena za pravilno delovanje sušilnega stroja. Velja ga redno pregledovati in predvsem poslušati, ko stroj zalaufamo, če se takoj sliši vrtenje bobna in obračanje perila. A jermen na sušilnem stroju, če se da zamenjati? Itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.